Ker danes je glavna tema lastninjenje slovenske divje, lastninjenje slovenske podjetja. Ali se zdaj pri nas gre za to, da je proizvedla te tajkune samo Drnovškova vlada, ali je še naprej tudi proizvaja Janševa vlada? Kajte, danes se moramo še vedno vprašati. Ali direktori podjetij, ki so državne firme, potem zavodov, železnic in razne institucije dobivajo take plače, ki so stokratno večje kot en delavec. To v naši državi ne bi smelo biti. Ampak še vedno naprej gre. Drugo, kaj bi hotel povedati? Ja, saj dobro tudi, ali so tudi to tajkuni, imamo poslanca, župana in podjetnika v eni isti osebi. Ali ta država proizvaja v tajkuna ali ne? Seveda, če mesečno on dobi 50 tisoč evrov, mora potem začeti divje lastnine in se spreminjati v tajkuna. To je čisto normalno in to se danes tudi dela. Če pogledamo, jaz bi samo povedal na mojem primeru, ki ga imam kot za soseda. Fermoto, gospa Šerbine Polga, je divlje tudi najboljšo lastnim na Fermoto, njeni sin zdaj je direktor Meteorita. In v Kočah manje firmo, firma dobro dela, zaposluje, samo tu je delal vse največ 90% iz Bosne in Hercegovine. In kaj se zdaj pojavlja? Ta ista firma je odkupila tudi pri meni, našemu sosedu, hišo, ki je iz neznanih vzrokov zašel v stečaj. In to je bila navadna stanovanjska hiša, ki je stanovalo 5 oseb. Danes v tej hiši stanuje 80 tujcev, to je in državljanov iz Bosne in Hercegovine. Ja, in zdaj jaz sprašujem, a tega je da hoča še 10 primerov, ja kaj še ne po Sloveniji, saj smo ljudi v trenju videli zadnjič, da se to malo masovni, ampak nič se ne naredi. In zdaj zamete, če ta en tudi delavec plača 100 evrov, ja se mora tale direktor potem res spremeniti v tajkuna. In tu so tajkuni, spet, za 10 let bodo rekli, spet imamo nove. Ampak danes Šrot pa Bavčar, samo njima govorimo, a skriti bogatejši pa imamo še 30 do 100 močnejši. In še enkrat povem, koliko bi plahutni bor, pa še kdo prej delovali na tak način, kot jim je bilo to naloženo, s tem, ko so bili postavljeni na ta mesta, se verjetno danes v takvi viziji ne bi pogovarjali, nikoli. In načina, kot je bil zamišljen, ne bo možno izpeljati do sloncu. In nekaj podobnega se dogaja tudi pri pivovarni Laško. Samo da je tam zadeva šta že bistveno bolj ne. Žal, je mogoče bila res napaka, ampak ne zaradi tega, ker tega ne bi želeli invest, ampak zaradi tega, ker smo bili soočeni z enim velikim nasprotovanjem, češ, da s tem, ko želimo te ljudi, ki niso učinkoviti, namesto njih postavljajo druge ljudi, da s tem delamo nek kadrovski tsunami. To, če se spomnite, pred dvemi leti nam je bilo zelo grobo očitano, ni bil ta namen in povsod, ko gledajte, kjer so se postavljali ljudje, so se postavljali izključno zaradi tega, da bi stvari funkcionirali bolje. Slovenska demokratska stranka ni imela ovir, ko je šlo za direktorja Kazinoja Portorož. Bil je postavljen v našem mandatu, namesto prejšnjega direktorja. Po enem letu se je izkazalo, da je ta človek neučinkovit, ker je podjetje še bolj tonilo v izgubo in smo ga zamenjali, ker je imela država večinski delež v tem podjetju. Je bil zamenjan. Pa je bil, rečemo temu, blizu SDS. Ampak mi tukaj nismo videli nobenih ovir, ker gre za to, da je na tej plati treba gledati efekte. Seveda so taki in drugačni odkloni, so taki in drugačni lapsuzi, ampak niso namerni. Interes te vlade, resničen interes te vlade je, da se ti dogodki dogajajo na stranu. In da se ne dogajajo na tak način, kot so se dogajali. In jaz trdno upam, da počasi bo moralo tudi pravosodje spoznati, kaj se od njega pričakuje in
malo nehati pričati o tem, da vsakeč, ko se ga profetizira, ne, se vredne v to neodvisnost. Ne gre za to. Jaz sem se zadnjič pošalil, ko smo gledali statistiko uspešnosti pravosodja med nami in ostalim Balkanom, imamo pravosodje, dajmo ga Srbom. Nam bodo v 50% prej rešili vse primere, pa še pol manj nas postavili. Jaz vas bom konkretno vprašala, je gospod Damjan Koletnik, eden od treh direktorjev HSE-ja, blizu vašim vrstam tajkun. Vemo, kaj se zdaj dogaja, Kozjak, daljnovodi, zatem stojijo Dravske elektrarne, to je vsem jasno, ljudje niso za to, posel se bo manj da speljal, ker so materiale kupili. TDR zgodbo ruše, če jo poznate, to me zanima. Jaz mislim, da je trenutna vlada dovolila to, kar se je zgodilo. Kako je gospod Cajnko s tako malo denarja lahko to firmo kupil, zdaj so pa vsi ti delavci na cesti? No, vse sem vam povedala, on je eden od treh direktorjev HSE, to je Dravske elektrarne. Ja, gledajte, res ne poznam tega, tako da, če mi boste zaupala elektronsko pošto ali pa na slov, se bom potrudil in bom dal odgovor. Glede tovarne dušike ruše, mi smo imeli, mislim, da 7 ur na razpravo prejšnji teden v državnem zboru na to temo. Problem tovarne dušika ruše, ne, je predvsem v tem, da se sanacijski program ni odvil tako, kot bi se moral. Tiste, ko je bila tovarna prodana, se niso izvršile tiste obveze, ki jih je kupec, ki je bil izbran v razpisu, bil je izbran na transparenten način, pod transparentnimi pogoji, o tem je bilo na tej izredni obravnavi tega vprašanja veliko povedanega, ni izpolnil tistega, kar je bilo tam zapisano. Na tega bo država omogočila garancije, ki jih je za okrog 6 milijonov evrov. Kar pomeni, da bodo zaposleni kljub temu neugodnemu scenariju dobili poplačane obveznosti, ki jih ima do njih. Res pa je, da se bo verjetno zgodba podjetja ne zaključila tako, kot je bilo namišljeno, ko se je prodaja. Vendar, v tem primeru je šlo za to, da se izgubarska proizvodna, donirana s približno 4 milijoni evrov davkoplačevalskega denarja, prestrukturira, in da se namesto nje brez terminacij zgodi neka pozitivna zgodba. Žal ni uspelo, vendar tukaj državi očita, da ni naredila, oziroma v tem primeru je bil prodajalec HSE, ne, ker je bila 100% lasti, ta tovarna dušika ruše lasti HSE, da ni naredil vsega, da bi maksimalno zavaroval interese sebe, se pravi prodajalca, in interese zaposlenih, tega ni mogoče očitati. Je pa res, da se pa žal proizvodna ni prestrukturirana tako, kot se je pričakovalo, da se bo in da bo to podjetje tudi pozitivno poslovalo.